знанням поносені у пригодност. Profesor dr. Boro Džalnik se je rodil 22. junija leta 1962 v Murski Soboti. Osnovno šolo je končal v Križevcih pri Ljutomeru, nato pa se je vpisano tehniško, elektrostrojno in tekstilno šolo v Mariboru smel elektrotehnika Šipki tok. Po odsluženem vojaškem roku je leta 1981 pričel s študijem elektrotehnike na takratni visoki tehniški šoli Maribor, kjer je leta 1985 tudi diplomiral. Magisterij iz računalništva je zagovarjal leta 1989, doktorat pa leta 1993 na tehniški fakulteti v Mariboru. Zaposlil se je leta 1989 na visoki tehniški šoli v Mariboru kot stažist asistent. Leta 1993 je bil izvoljen v naziv docent, leta 1998 v naziv izredni profesor, leta 2002 pa je postal redni profesor za predmetno področje računalništva. V letih 2000 in 2001 se je kot gostujoč raziskovalec izpopolnjeval na Devonport University v Združenem kraljestvu. V letih 2003 do 2011 je bil prodekan za raziskovalno delo na Fakulteti za elektrotehniko računalništva in informatiko Univerze v Mariboru. Od leta 2011 pa je dekan te fakultete. Leta 2008 je bil imenovan za člana odbora za kompetenčnost Republike Slovenije za področje tehnologij IKT. V letih 2010 in 2012 pa je bil član upravnega odbora Javne agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije. Leta 2014 je postal član Evropske akademije znanosti in umetnosti. Njegovo raziskovalno področje je obdelava geometrijskih in večpredstavnostnih podatkov. Do sedaj je sodelavci objavil 80 znanstvenih člankov v revijah s faktorjem vpliva, 115 člankov na znanstvenih konferencah, 5 knjig, ima tudi 7 patentov. Bil je mentor 17 doktorandom, 4 znanstvenim magistrandom in 95 dodiplomskim študentom. V letu 2012 je bil nominiran za najboljšega mentorja mladim raziskovalcem. Vodil je mnoge raziskovalne projekte, tako temelje, aplikativne kot projekte za domačo in tujo industrijo. Od leta 2000 vodi laboratorij za geometrijsko modeliranje in algoritme multimedijev, v katerem je trenutno 18 članov. Je tudi dolgoletni radio amater in član radio kluba Študent Maribor. Pomurski akademik dr. Borut Žalik je odličen pedagog in pa vrhunski znanstvenik. Ob tem pa se seveda resen odlikuje tudi po odličnih organizacijskih sposobnostih. Kak pedagog se je skazal že tudi kak mentor našim pomurskim akademikom, je bil mentor na doktorati tistim, ko so te kak mladi prišli v našo akademijo. Kak raziskovalec je seveda tudi eden izmed protagonistov novega področja obdelavanja podatkov. In kak organizator je to glično najlepše potrjuje, kaj je dekan ferija Univerze v Maribori in seveda, kaj tudi vodi eno fejst uspešno raziskovalno skupino. No in znamo, kak so podatki, kak so informacije važne. Če nekaj znaš, imaš prednost pred tistim, kaj to ne vej. V dnešnjem času je teh informacij telko, ki jih enostavno preveč in je ne tako važno, kaj ti nekaj znaš, ki je bolj važno, kaj ščeš iz toga vsega znati, v potegnuti. No in tu, točno na tom področju je pomurski akademik dr. Borut Žalik, eden izmed vodilnih in z svojimi algoritmi, z svojimi raziskavami je prišel do resen enega vrhunskega orodja, s katerim lejko točno določene informacije potegnemo v, pa ne samo to, na osnovi teh informacij seveda te tudi napravimo nekaj, kaj je face-to-face aplikativno za dosta ljudi, kaj lejko dosta ljuden face-to-face pride. No in to je tisto, kaj je največ vredno, kaj je raziskava ne samo sebi v namen, ki face-to-face hitro seveda tudi zna in lejko služe ljuden.
nježno predavanje, da nam točno o tom povedalo in na kakšen način se lahko to hitro ponuca za dobro sej nas. Največji zaklad človeštva so njegove podatki. Proizvodnja podatkov je bila dolgotrajna, njihovo hranjenje pa nezanesljivo, do podatkov pa so lahko dostopali le izbranci. Z razvojem računalništva in informacijsko-komunikacijske tehnologije pa se je to močno spremenilo. S podatki smo zasipani, hranjenje je ceneno, dostop je enostaven in praktično trenuten. Problem, s katerim se sedaj srečuje človeštvo, je, kako iz te količine podatkov izluščiti iskane. Najbolj tipičen predstavnik te količine podatkov je svetovni splet, vendar pa to nikakor ni edini vir podatkov. Senzorska omrežja, sistemi daljinskega zaznavanja, razni znanstveni instrumenti generirajo ogromne količine raznovrstnih in nestrukturiranih podatkov, v katerih nas zanimajo vzorci in relacije med njimi. Ena izmed tehnologij daljinskega zaznavanja z zavidljivo natančnostjo je tudi tehnologija LIDAR. Prebirnike LIDAR pogosto montirajo na letala ali helikopterje, prebirniki pa z laserskim žarkom otipavajo površje Zemlje in objekte na njej. Rezultat prebirnika LIDAR je oblak georeferenciranih nestrukturiranih točk s pripadajočimi parametri. V takšnem oblaku točk želimo za vsako točko določiti, ali pripada površju Zemlje, zgradbam, nizki, srednji ali visoki vegetaciji, cestam, daljnovodom ali morda celo šumu. Računalniškemu postopku, ki točke samodejno razvrsti, pravimo klasifikacijo točk LIDAR. V laboratoriju so razvili učinkovite in zanesljive algoritme, ki brez posega uporabnika takšno klasifikacijo tudi opravijo. Algoritmi so glede na primerjavo med najboljšimi na svetu in so bili objavljeni v najprestižnejših revijah. Seveda pa znanost ni sama sebi namen. Za algoritmi trenutno Geodetski inštitut Slovenije obdeluje podatke LIDAR v postopku celotnega zajema Republike Slovenije. Za programske rešitve pa se zanimajo tudi v tujini. Podatke LIDAR so uporabili tudi pri določitvi fotovoltaičnega potenciala streh vseh objektov v občini Beltinci. Projekt so skupaj z občino Beltinci izvedli ob sofinanciranju Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport ter Evropskega sklada za regionalni razvoj. Aplikacija deluje kot spletna aplikacija ali kot aplikacija na pametnih telefonih. Ponovno dostopamo le do 15% shranjenih podatkov. Trenutni prebirniki LIDAR zajemajo preko 200 tisoč točk v sekundi. Sistemi LIDAR so edini sistemi, ki omogočajo zajem točk tudi pod listjem vegetacije. Pozdravljeni. Če bi vedel, da je tema današnjega dne zdravje in medicina, bi šel v drug division našega laboratorija, nas je 18, kjer se ukvarjamo tudi z medicinskimi podatki, pa bi mogoče na tisto temo pripravil podatke. Danes bomo pač pogledali nekaj drugega. Podatke, tako manje LIDAR. Želja po opazovanju Zemlje in površje na njem, pa razpoznavanje od daleč, ne, že dolga želja človeštva. Malce nazaj v zgodovino, če pogledamo, pa stopimo, zakaj so se ljudje začeli ukvarjati z recimo zemljemerstvom in ugotavljanjem, kje se kakšna točka nahaja in parcela. Razlog je zelo banalen, zaradi davkov. Mezopotamije so prvi začeli meriti Zemljo, zato da so dali kmetom in jim pol povedali, koliko morajo plačati. In iz tistega se pol kasneje cela znanost razvila. Ne? Zdaj, kako so takrat počeli? Imeli so palčko, pa imeli so vrvico, pa so na ta način pač določili velikosti parcel. Danes pa to delamo tak. Imamo različne sisteme daljinskega zaznavanja, enim pravim pasivnim, drugi so aktivni. Pasivni so taki, ki ne oddajajo lastnega vira elektromagnetnega valovanja, ampak ga samo sprejemajo. Recimo klasične fotografije, sonar je recimo tudi termično snemanje, aktivni pa oddajo elektromagnetno valovanje, ustrezne valovne dolžine, pa ugotavljajo odboje. Najstarejša tehnologija radar, pa imamo še razne, tako imamo multispektralne, hiperspektralne in pa danes tudi snemalnike LIDAR oziroma detektorje LIDAR. Kaj to je? Po angliško se temu reče light detection and ranging.
Preprosto. Na avion montirajo daljinomer. Avion leti nad površjem zemlje in meri razdalja od aviona pa do točke, ki jo je zadel na površju. Te naprave danes so tehnološko že zelo rešene, ne? In to funkcionira. Tudi cene so relativno dostopne. Hudič je samo v tem, da dobimo ogromno točk. Recimo 200 tisoč točk v sekundi. Predstavljate se 200 tisoč točk, 3D točk v sekundi. In odvisno od tega, kako hitro tale avionček leti, lahko tudi helikopter, lahko tudi satelit, kakoli, kako hitro leti, na kakej višini leti, dobimo različne gostote. In danes nekje se dobi tudi do 70 točk na kvadratni meter. Na mizo si pogledamo, pa razmislimo, koliko je to 70 točk na kvadratni meter. Podatke, ki jih dobimo, so velike. Za Slovenijo bo se drugo leto začelo lidar snemanja, oziroma snemanje lidar. Naj bi se leto že končalo, ampak zaradi zapletov z javnimi naročili in podobnimi zadevami se še niti začelo ni. Torej, drugo leto bi se zadeva naj začela in nekje 40 tera zlogov bi naj bila velikost zajetih podatkov. Torej, sam postopek snemanja tehnološko-inženirsko relativno dodelan, osnovni problem je pa zdaj s temi točkami nekaj narediti. Kaj bi mi radi naredili? Radi bi v prvi fazi ugotovili, katera točka je recimo na drevesu, katera točka je na travi, katera točka je na koprivi, katera točka je na hiši, katera je na pasji hišice, katera je na avtomobilu, katera je na cesti. In pol iz tega lahko nekaj vem potegnemo. In s tem se bolj mi ukvarjamo. Ne? Torej, v prvi fazi, zdaj recimo za temi podatki se ukvarjamo 4 leta, ker je bila čez cesto eno podjetje, ki je imelo te merilnike, snemalo, upravljalo snemanje. Žal so lani šli v stečaj, ravno zaradi tistega razpisa slovenskega, ki je bil nekako ponesrečen. No, in osnovni problem je sploh te točke pokazati. Preveč jih je. Zato smo najprej razvili en vizualizator, ki omogoča realno časovno upodabljanje. To pomeni, da kljub ogromne količine podatkov zmoremo pokazati vsaj 24 slikic v sekunde. Kak smo to naredili? Da smo švinglali, ne? Normalno. Švinglali smo tak, da pač tiste točke, ki so blizu kameri trenutno oziroma opazovalcu, pokažemo tiste, ki so pa daleč, pa samo tu pa tam, kako pokažemo. Tako kot v realnosti. Ne? V realnosti mi tudi, če pogledamo nekam daleč, ne vidimo vseh detajlov, vidimo samo obrise. Bistvo zadeva relativno dobro, pol izpade. Ta vizualizator smo pol še opremili z raznimi funkcionalnostmi. Na trgu ta trenutek je tudi nekaj komercialni vizualizatorjo, nekaj prosto dostopni vizualizator, ampak ker mi pač software pišemo, včasih moramo tudi kaj takega narediti, kar nam drugi ne nudijo, zato smo zadevo pač z nule napisali. Tukaj je recimo ena opcija, če naredimo tu spodaj prerez, potem to je očitno zdaj neka cerka, vidite, lahko zmerimo višino turna, recimo. Naslednja stvar, ki je, seveda, smo se lotili stiskanja podatkov, logično, zagotovo, če je toliko podatkov, je osnovna stvar, da jih sraniš, jih moraš ustrezno stisniti. Ne vem, koliko imam sicer časa, detalje, ne bom šel. Najprej je ideja v tem, da se izberemo iz neko zaporedje točk in želimo ugotoviti, kje se bo naslednja točka nahajala. Napovedati želimo položaj naslednje točke. Če napovemo zelo dobro, potem je napaka majhna. Če je napaka majhna, jo lahko zapišemo z malo biti. Če zapišemo z malo biti, smo nekaj naredili. Če se fej zmotimo, pol imamo težavo. Ampak, če razvijamo ustrezne modele, potem je napaka majhna. In temu pravimo, da imamo najprej napovedovanje, napovedovalno kodiranje, zatem pa uporabimo neke klasične pristope v znanosti stiskanja podatkov, na koncu zadevo s takovanim aritmetičnim kodiranjem stisnemo in tu so neki rezultati. Recimo dosegamo od 9 pa tam nekje do 16%, na 10, 9 oziroma 16% stisnemo velikost in to brez izgub. Ne?
Brez izgub, zdaj, če se primerjamo z nekimi drugimi algoritmi, smo precej uspešnejši, smo pa seveda specialni samo za to vrsto podatkov. No, zdaj, če se pa začnemo približati tistemu, kaj je v bistvu najtežje. Najtežje ugotoviti, ali je ta točka zdaj na cesti, ali na drevesu, ali je na stavbi. Ali pa ne na zadnje, na ptičo, ki je ta trenutek letel pod avionom. Najpomembneje je ugotoviti relief oziroma teren. Teren je v bistvu nam pri teh tretjih točkah zgleda kot ozadje slike. Če mi ozadje slike odstranimo, potem tisto, kar ostane, bomo lažje klasificirali, kaj je, ali je hiša, ali je ne. In teren je v bistvu tudi osnova za cel kup operacij, ki se pa gredo druge znanosti. Naprimer, vodarje zanima, ali bo zdaj nekje poplava in kako se bo pol širila, ali je tale nasip tam, ko je zdaj ves skuprivami zaraščen, pa se zgleda, da je 2 metra visok, v osnovi pa je tamle nizek in seveda mi moramo kuprive odstraniti. Ne? Mi želimo priti do terena, do fizičnega terena. Trava stran, kuprive stran, grmovje stran, drevesa stran. Ok, zato ta stvar ni tako simpelno narediti. Ne? Zdaj tale ne bi šel. Metodo, ki jo imamo, je tako imena hierarhična metoda, ki v ozadju uporabljeno matematično urodje, ki se mu reče matematična morfologija. V glavnem v nekih hierarhičnih postopkih pridemo do rezultata, se pravi, to bi naj bila vhodna slikca, to bi pa naj bil rezultat, bom kasneje filmčke pokazal, pa se bom mogoče malo lažje videlo. To so recimo ene take karakteristične slike, kjer vidite, tu imamo 3 mostove in zelo težko, to je zelo težek problem, mostove odstraniti. Ja, potem tu smo odstranili, vidite, daljnovod je tule, vidite, tu je tudi zginil, ne. Potem tu nekaj, če videli hišice, so tudi šli nor. Tele luknice tu, ko vidite, ne, to so vkopane garaže. Ja, to smo najprej mislili, da imamo problem metode, pa se tam ljudje noter vkopajo, voz v garažo, pač tam zdaj tak teren. Tale slikca tule je, malo se boste verjetno spomnili, to je Šentilj, Šentiljski plato. Po odstranitvi dobimo, recimo to je avtocesta, ne, se vidi, in dobimo relativno dobre zadeve. Zdaj, kako dobri smo, to bom kasneje pol pokazal. Na enem tekmovanju smo bili letos v Kanadi, na njihovih testnih primerih smo bili najboljši. Ne? Tako da nekje uspešni smo okrog 79% glede na to, kar so ljudje ročno se ocenili. Človek se pa včasih tudi zmoti, ne more vedeti, kaj je res in kaj ni. Ta stvar je to so nam pa dali ene arheologi, tu zgoraj so neke gomile iskali, jaz sicer kaj dosti nič ne vidim tu, ampak oni so pol zato je videli, je pa to korte pri Portorožu, tistih hribovje zgoraj. Da se še iz tega nekaj koristnega narediti, koliko imam časa? 5 minut. Dobro. Še nekaj koristnega narediti, recimo, ena izmed aplikacij je, da pa naredimo globalni zajem ugotavljanje, kakšen potencial imajo strehe na nekem področju, da bi nam dali električno energijo. Tukaj vidimo Maribor. Maribor umeščen pod Pohorje. Pohorje tudi senči. Ja, to moramo upoštevati. In zato smo imamo več resolucijski model, pravimo, oziroma več ločljivostni. Na FOD so klasificirani podatki LIDAR, to so tile, digitalni model reljefa, ki je pa uporabljen za okolico, pa je zmanjšal ločljivost. Okay? No, v tem modelu senčenja upoštevamo cel kup stvari. Najprej očitno okolico, Pohorje, kot smo rekli, bo senčilo, potem recimo tudi vsaka streha je odvisno, kako je orientirana. Ali je naprava smer postavljen, kakšen naklon ima. In to dobimo iz teh podatkov LIDAR ven, brez kakršnih drugih ustreznih meritev. Okay. Vsaka streha lahko senči drugo. Naprimer, ko bo tale cerkev na Mariborskem trgu, ne, Slomškova, ko se sonce malce tu premakne, bo verjetno tele strehe tule turn malo posenčil. In pa seveda problem vegetacije.
Vegetacija zrase, poleti bolj sonče, senče, po zimi manj senče. In te podatke o vegetaciji je pa možno zajeti samo z lidar prebirniki. Ostale podatke se tu pa tam še da dobiti, recimo že iz zemljskega katastra, včasih merijo slemena, naklone, že bolj redko kdaj, ampak recimo, te stvari o samem vegetaciji pa res se samo da narediti tukaj. Ok, to je pol solarni potencial, letni solarni potencial za ta del Maribora. Pobarvali smo pač glede na to, katera hiša je primerna. Tele rdeče dele tu so na jug nastavljene, to je tale Mariborski stadion. In seveda zdaj smo hoteli vedeti, kako smo dobri. Mi imamo srečo, ne? Mi smo velika fakulteta, ker imamo poleg tudi električare. Električari so se pa naredili pred 12 leti prvo elektrarno sončno Slovenije. In oni vsaki 15 minut zmerijo, koliko so pridelali. Krasno, ne? Mi pa smo zdaj to zasimulirali, pa smo šli k njim pogledati, koliko smo se zmotili, pa koliko se nismo zmotili. Pa smo ugotovili, da smo blazno dobri, ne? Oziroma, da smo zelo blizu. Zelo blizu smo. Ok. Še ena stvar je, če smo se zdaj lotili, je pa iz razpoznavanja posameznih dreves. Naša ideja je v tem, da zdaj, ko bo enkrat cela Slovenija posneta, da bi prešteli, koliko imamo v Sloveniji dreves. Pol bo pa Slovenija posneta čez 5 let, pa bomo za vsako drevo lahko zmerili, koliko je zrasla. Pa če ni bilo golo seka, pa če jih niso na črno posekali. Vse to. Ja. Aplikacijo za tale EVP smo naredili pol povezave za občino Beltinci. In Beltinci imajo ta trenutek eno lepo aplikacijo, bo Matej Gombošin v enem drugem članku to pokazal. In tam se vidi žal tudi to, da nekatere hiše niso v zemljiškem katastru. Jaz sem pomislil, da mi kaže, da sem tako dober. Ok. To je shod. Zdaj, zaključek, ne, mi smo samo še nekaj video, en video bi pokazal, mogoče, dajmo drevesa, recimo, pokazati, ajde. Zato smo najme časa. Ok, malce vrtimo, to je tale naš vizualizator, sicer. Zdaj, v nekem trenutku bomo preklopili, tam nekje gori, ko sem videl, evo. Vsaka barva pomeni svojo drevo. Ta trenutek delamo skupaj z Slovenskim zavodom za gozdove. Oni so poslali na teren ekipo, ki je fizično šla prešteti tista drevesa, da bomo zdaj videli, koliko smo se zmotili. Bom pa članek napisali, prosim. Vrsta, tukaj lahko ugotovimo listavce pa iglase. Ste vedeli, da lahko z obdelavo podatkov Lidar preštejemo vsa drevesa v Sloveniji in da je skupni sončni potencial vseh treh občine Beltinci 181 gigavatnih ur? Na podobnih področjih raziskujejo pomurskem akademiku dr. Borutu Žaligu tudi pomurski akademik dr. Matej Gombošin.